Skauti se počasi začnemo zbirati pri baziliki, Marijini baziliki na Brezjah. Zvon nas vabi, ne? Ja. Jaz predlagam, da se izročimo v Božje varstvo, tako sami sebe, kot vse tiste, ki bodo danes tukaj, pa da prosimo za blagoslov v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Angel Gospodov je oznanil Mariji. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami, blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrtni uri. Amen. Gledika sem Gospodova. Hvala sem po tvojih besedi. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami, blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj v naši smrtni uri. Amen. In beseda je meso postala in med nami prebivala. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami, blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj v naši smrtni uri. Amen. Prosi za nas, sveta Božja porodnica, postanemo vredni obrus Kristusovih. Molimo, nebeški Oče, po angelu si nam oznanil človečenje Kristusa, tvojega Sina. Posvečuj in podpiraj nas svojo milostjo, nas po njegovem trpljenju in križu pripelji k slavi vstajenja. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Za Božje blagoslov in varstvo, za vse tiste, ki bodo prišli danes sem na Brezje, pa tudi za vse nas, ki bomo pomagali po svojih močeh to srečanje izpeljati. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In odpeli nas v kušnjavo, ker ne čreši nas hudega. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami, blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vse in vekomaj. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Tako, lepo zdrav, dobro jutro še enkrat vsem skupaj. Mislim, da 50 nas še ni, ne? Ne še. Ne še, še pridajo, ne? Tako, počas pa bomo. Ampak nas mora biti več kot 50. 50 vas je samo skautov najavljenih. Pa mlada Karitas, 20, 70, recimo še njih 10, 80, pa še kakšen zraven. Ne bo nas več kot romarjev, tako da ne se bati. Tako kot že poznate, kot že veste, moje ime je Klemen, sem župnik v Domžalah. Prosijo me vsako leto, da bi tukaj le pomagal, ker se te uskladitve oziroma koordinacije vseh tistih, ki pomagate, da imam pač jaz te stvari čez. Zdaj le bomo pač, ja, nekaj minut imamo še časa, postavimo klopi pa stole, ker jih je dol še od spode in tako naprej. Potem se bomo pa zmenili, kdaj se dobimo, da razporedimo vloge, kje bo kdo, kakšno mesto oziroma dolžnost bo sprevzel in da se potem pač postavimo na svoje mesto. Kot veste, ob 9 se začne molitev, torej avtobusi bodo prihajali že pred 9, pa potem vse tja do 10, ko je sveta maša. Po maši, oziroma med maša, pač imamo lih tako še del obveznosti, da spremljamo tiste, ki imajo bolniško maziljanje, da spremljamo tiste, ki puščo, ne, puščo rejo sami pobirati, takrat za obhajilo, da spremljamo, ne. In potem na koncu, da pomagamo vse romarje usmeriti skozi cerkev, mimo Marijine podobe.
zadnje dejanje pred malco je pa še pospravljanje. Ne? Kje so Jernej, Andrej? Trolje, pelavko, voziček Andrej. Aha. Da bodo pač povedali, kako postavimo, na kakšen način. Nekaj je že postavljenega, majhen bomo drugače naredili, ker bomo probali dati še nekaj stolov v šotor noter zdajle. Ne, ker potem, ko bo sonce tlele prišel toliko gor, tile stoli, ki so zunaj, bodo na udaru v smislu sonca. Ne. V šotor noter so pa zelo na komod letos že napravili, tako da bomo malo stisnili. Kakšno vprašanje? Akcija. Upam, da imate kakšno pokrivala sabo, zdaj le sicer ni čutiti, ampak bo. Tudi zdaj le malo še hladi, verjamem, ko bo cajt, zato nam bo vroče. Še zmeraj je bilo, ja. Dobar je, prav, hvala lepa. So že prišli, niso še prišli. Tamle mislim, da je vrečka s cunami. Bi prosil, če lahko vse stole obrišemo. Ker dele čez noč neke vlage je vse glih bilo, tako da jih prebrišemo. Pa to se prav začeli bomo tamle zadej s temi stoli, ki so, jih bomo pač noter dali v šotor še eno vrsto. Tamle, ki so tako na širok razporejeni, bomo malo stisnili, pa še eno vrsto dodali. To je prva stvar, potem bomo šli pa dol že po lesene stole, klopi postaviti, tako da nekaj bo zdaj. Prav. Lema, so šti kar mod postavil, pa ti not stole znosil. Lahko, ja. Ti pa malo mod drž, kako ja, se bom jaz pač toliko, da... Kje so pa krpe, pa ne veš, ne? Krpe so tamle. Tam. Aha. Tamle je Franko mi pašel. Bo v hramu. Zdaj nas pa bolj, ja. Tu je neko pa je da. Čani, Diplodenija. Ja, gori, fejski so bili. Ja, lahko, da. Ja, manj, da grejo, rekel sem, da grejo.
To ima smisel, ja. Sto stolov, telek sten. Sto stolov ste ob steni izložiti. Tako no, potem za vozičkarje pa za duhovnike. Prav pole, da? Samo nastavite in to. Aha, okej. Zdaj te pomagam. Sto stolov temle. No, evo je. Grej. Sto stolov vsem na temle steno. Sto stolov, ja. Še lep park. Tu je bo tudi še kar. Kar tukaj. To se bojo, veš? Ja, pa ne, pa v Međugorju smo bili skupi. A ja. Pa v Međugorju smo bili skupi. Zgornji park. Pa smo ga preštimali. Ja,
miro. Aha, evo. Vrum, vrum. Ga si ga še zakurblal? Ja. Eni smo se že ob 7. zjutraj pozdravili, ko smo imeli jutro na molitev, drugi ste delali se, pa ste se nam kasneje pridružili. Hvala. Hvala, da ste prišli. Hvala, da lahko skupaj oblikujemo ta dan, da pomagamo vsem tistim 2, 3, 4, 5 tisoč, ne vem, koliko jih bo prišlo, danes bolnikov, starelih, romarjev, sem na Brezje. Jerneja, že poznate? Hvala tudi v mojem imenu, ja, v imenu Ohnišča. Tudi res, veseli smo taka prostorca vedno, vidnih rok ni nikoli dovolj, tako da naprej hvala in na koncu se vam tudi še enkrat zahvalil. No. Hvala. Tako. Hvala, hvala. Jernej je torej tista gonilna sila v ozadju, ne, stric iz ozadja, ki tehnično pokriva stvari. Sil tudi že. Kje, kaj, kako, na kakšen način. Če trije naenkrat knjema poletijo, potem ne ve več, kjer morate prvo odgovoriti, ampak bo skušal vsem. Tako da, imenimo tudi to pred očmi. Mene pa tudi že poznate, Klemen, župnik v Domžalah. Že kar nekaj let tudi tukaj le pomagam zlasti pri prostovoljcih, tako da se lahko zmenimo, kje, kaj, kdo, na kakšen način kakšno stvar naredi. Koliko nas je? Nisamo prešteli. Jaz približno številko imam, ampak najbolj, da se preštemo, da bomo točno vedli. Ok. Ena, dva, tri, štiri, pet. Če na kratko ponovim torej, kako gre program. Ob 9. se začne molitvena ura,
Zdaj do 9 bodo prihajali in potem tudi še vse tja domaše. To pomeni, da tisti, ki boste na vozičkih, 31 vozičkov imamo, boste mogli pač ves čas krožati na te relacije. Avtobusi, prizorišče, avtobusi, prizorišče. Ne? Tako da to bo prva stvar, recimo takšna, ki vas bo čakala. Za delitev brošurje teh stvari imamo kaj za deliti letos? Ja, pesmarice in podobce se deli, sedaj tri ekipe. Tri ekipe po tri kandidate. Okay. Delili bomo, kako je že kar zdaj, tri punkti, tri mesta deljenja so. Ta glavno je pri romarskem uradu, tisto je glavnina, svoje avtobusi, ki pridejo pri križišče, tam v tistem križišču jih prestrezete in delite. Drugo mesto je tle pred kipu Janeza Pavla II, samo na cesti, svoje za tiste, ki prihaja z leve. In tretje mesto je na tisti cesti nasproti parka Miru. Križa z tiste, ki prihaja z severne strani. To so vse tri ceste, ki prihaja na prizorišče, tako da pokrijemo vse tri punkte. Rabo 9 ljudi. 9 ljudi. Počakaj. Ok, zdaj to prvo, da naštejemo vse naloge, kaj imamo, tako da si potem tudi lažje predstavljate, kje bi bili. Kje ima kdo kakšno svoje mesto. Torej, druga stvar bo delitev, tretja stvar bo pijača. Spet, vemo, danes hvala Bogu, da že ni, bo toplo, tisti jutranji mraz smo že pregnali. Upam, da imate sabo kaj za eno glavo, zato ker nas bo smodel. O, fajn, evo, kapce bodo. Torej, ves čas hodimo vmes, med mašo skušamo malo zmanjšati, zlasti tik pred obhajilom, dajmo biti pozorni, spet ne ljudem siliti, po drugi stran pa povabiš. Ker potem, če pač preveč silno, pa vemo, da na WC-ji. Na WC-ji potem stojijo, ne? Ja, če smo bili opozorjeni, da potrebe v cirku, ne nosimo. Ja, pa po vzdigovanje pa obhajilo, ne? Tako, kad se ostamo tudi zunaj. Ker dozdravanje pa tudi se pol ure, mislim, da so brez pijače. Tako. Cirko se ne pa... Delimo kaj vodo, kavo, čaj. Tako. To je spet ena zadolžitev, ki v bistvu vse čas teče. A neko prihajajo noter, ko se usedejo, tudi med maša smo rekli, prav vse čas je to. Prav tisti, ki boste na tem, imate vse čas to isto obveznost. Potem med mašo rabimo spremljevalce za maziljanje. Za maziljanje imamo 35 posod, kakor mi je pater Robert povedal. Torej 35 zastavc. Za obhajilo imamo 20 plus 4, ki bodo že v cerkvi. Ker v cerkvi noter imajo že posode, tako da tam ne bomo vzeli tistih iz oltarja dol, ampak bomo kar v cerkvi noter jih poslali. Je pa tukaj ena velika neznanka. Ne vemo, koliko bo duhovnikov. Ker do zdaj je bilo še vsako leto, da za stavcami ste prišli tja, čakali in potem, ko je zmanjkal, sem rekel, pojte nazaj. In potem je pač treba tam improvizirati. Tam je treba pač improvizirati potem, da tiste, ki so že svoj sektor obdelali po domače reče, da jih potem preusmerimo drugam, tam, kjer pač ni bilo še nobenega. Torej 35 za maziljanje, 20 za obhajilo. Za pobirati puščo bodo malteški red. Francija, lahko računamo na vas. 20 škatelje, bom svoj še kakšna... Okay. Torej, za pobirat, potem na koncu zvete maše. Tukaj spet malteški red prosim za pomoč, ker tisti, ki so bolj hrdo pogledajo, ne, pa bo malo skršen lažji prestop, moramo narediti prehod skozi cerko notar, tam mimo Marije, tako da sprevod z vozički, tisti imajo prednost, grejo notar mimo Marije in potem skozi stranski vzhod ven. Tisti del je, kako ne rečem, mogoče po en stran najtežji, po drugi stran pa najbolj takšen, doživeti. Ker tam, ko vidite te preizkušene ljudi, jokat, tudi mene zbija. Ta del... Naša devaluje ta prihod, ne? Ja. Tukaj je ekipa, ki je bila vedno na vhodu s strani malteških vitezov, nič ne poslušajo. Ekipa, ki je bila vedno pri vhodu tamle, malteški vitezi, boste letos tudi ali ne? Mislim, bomo sodelovali zraven, ja. Bi pa radi videl tudi, da ste vi v tem, se pravi, zaščita
strani slikov določeni, ki boš omejitve postavil, da ne grejo noter, takrat, ker je že dolgo zasedeno, ne? Ja. Je dosti naporno, no? Pa bi rekel, znaš, da bi ti kaj dosti krat mejno, no? Ko bi rekel, ne? To je strelovod. Ja, tako ne. Tako ja, da, če bi je dva videa, ali pa ene dva mi, vsaj na tih prvega, tako so najbolj nekje, da so najbolj nekje pod pritiskom, vse ostale, ja, z njim krilo. Sem proti šotoru, pripelješ noter, tam bomo spet imeli njih par takih, ki bodo pomagali z vozička dol vzet, na stovek dat in potem gre z vozičkom nazaj iskati drugega. Pod šotorom motor ne puščati praznih prostorov. Ker potem se nam zgodi pa en stov, pa en stov, pa en stov, ne? Zakaj bi bili prazni prostori, če imamo tok in tok ljudi, ki bi pa rad sedeli? Torej, prednosti imajo pod šotorom tisti, ki sami ne morejo prideti, tisti, ki imajo svoj voziček, jih zapeljamo tja v tisti prostor, kjer ni stolov, ima svoj voziček in zraven en lesen stol, zato smo jih dali tamle 150 komadov, za enega spremljevalca. Torej, tisti, ki ima svoj voziček, ima lahko enega spremljevalca v sebi. To je ta prazen prostor pred oltarjem, znači ta prvi sektor pred oltarjem, ki smo zdaj posvečili praznega, ne? Tudi so pa prislonjeni na steno. Tam pri stolih, to se pravi ti, ki smo jih naslonili na steno, tam bomo pač rabili par ljudi, mogoče tele mlajše fante, ki hitro lahko nosijo, da bodo tiste stole, to se pravi, prinašali tja vozičkom oziroma tam, kjer jih bomo rabili. Smo še kaj pozabili? Mislim, da ne. Kakšno vprašanje z vaše strani, potem začnemo deliti obvezo. Čakaj, še... Ja, na koncu pa še pospravljamo. Ja, še ja, zdaj ne pa zdaj. Zdaj le še poslušajo za lepa. Ja. Tako, zdaj smo vsi zbrani tukaj, skoraj dan zdaj in ja, prosim za posluh. Prosimo, ja le potem je težko, ker eni skupini govorim TC, druga skupina dela že čist kontra. Tako, zdaj prosim vsi posluh. Pospravljanje stolov lesenih. Eden, ne se prosim javi, da bo pol bdel spodi v tisti majhni sobci, ki so stoli spravljeni, da se bo stoli pravilno zložili. Če tam stolu ne zlahamo... Luka je... Luka, super. Hvala. Evo, stole bomo vsi prinašali, Luka bo sam ta zadnji, ne bo on vseh stolu zlahil, vsi bom zdaj samo bo bdel, da se stoli pravilno zložijo. Če stolu ne zložimo, ne grejo vsi tja noter, se vrata ne zaprejo in je vse narobe in predstav si, da mora pol nekdo od nas sam popovdne, ko že vsi gremo domov, tisto še enkrat znova se premetavati, ne? Tako da dajmo tle biti disciplinirani, da izložimo vse noter. Druga stvar, klopi. Klopi so iz treh mest izvornih. Se pravi, ene so šenčurske, ima spodaj napis veliko šenčur z rdečo. Ko jih spravimo, grejo na kup, na en kup. Drugi kup imajo tak črn štempelj. Rokovnjač. Rokovnjač. Besnica. Besnica, rokovnjač, črn žih je drugi kup. In tretji kup je nalepkica besnica, ali pa piše hor TDO besnica, ali pa PGD besnica, je tretji kup. Sprej, tu mora paziti, da so trije kupi. Ker spet, zgodilo se je skoraj vsako leto nam, da je popovdne tisti, ki je pelil s kombijom, vrn te klopi, ki so spravili, je bilo, ta klopa ni naša. Pop, sve, kaj ste, klicati v drugi konci, si besnica, šenčura, je tam ta klop, peli se nazaj, tja za meni klop, pridi nazaj, še enkrat menjaj, redo večera tu, ne? Med Mašo, takrat, ko pač poteka, ko, ne vem, je pridno, takrat dejansko je najmanj stvari, se mi dobimo tukaj, ne? Zato, da se zmenimo, ok, 20 za mazidanje, 45 za mazidanje, 20 za obkojilo, da se hitro zmenimo, kdo bo, da se zmenimo, kam to še gre in je to to. Zato, ker zdaj na tisti, ki boste pri muzičkih, boste šli že ven iz tega prostora in se potem tam sami zmenite, ne? Kaj je treba paziti, na kakšen način, to vam bo Andrej pa vse dobro. Erik. Zdaj, tu se pred Mašo ste, taksi služba in pa po Maši, ne? Vmes pa imate pač malo časa za predah, tako pa še kakšno dodatno nalogo vmes pravče, ne? Ok. Samo zdaj pokazati, zato ga imamo. Ne, samo na meni drugi. Cirko špalir. Cirko, cirko špalir. Po Maši. Torej, na koncu Maše, kot sem že prej rekel, ne, je sprevod skozi cirko. Tisti, ki imate vozičke, boste pri vozičkih, ker jih pač peljate noter, skozi cirko in ven. Vse ostale pa prosim, če se lahko po cirkvi postavimo v špalir. Preštejte se! Ena, dva, tri, pet, šest. Čak, osem, devet, deset.
smo začeli. Ena, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem, devet, deset, enajst, dvanajst, trinajst, štirinajst, šestnajst, sedemnajst, osemnajst, devetnajst, dvajset, upam, da vas je dobro. Večina vas je blaži tukaj, tako da ne bomo nam preč kompliciral, kosiček je čisto enostaven. Zdaj je zdržen. Zdaj, vas je dobro. Lej, jaz sem rekla so dobro. Ok, kot se. Dajte se še enkrat prešteti. Jaz sem prešteti. Aha, ok. Aja. 2, 4, 6, 8, 10, 2 majšnje. Ne bomo zdaj komplicirali. Ko greste na prizorišče, pač, ko nobenega ne boste, ne bo zaprt. Ko pa ga odpre se ga pa čist enostavno, se pravi, samo narazen se ga da, nohca odpre, da gor. Večinoma so vsi take, ne parim pa drugače, tisti, če pa ne bojo šli, bom pač pomagal dobro. Ne? Ena, druga, se ga odpre do konca, da trakec in potem, preda se karkoli dela z tistimo, ki se ga gor pošilja. Na obeh straneh vezno bremza. Ja? In lepo počas, še to gor, ki gre noter, da lepo gre noter in ko se usede, se mu dati dol. Ko potem voste, če ne boste čisto spravljali vozička, je zelo pomembno, da ko ga zložite, ga lahko zložite tudi tako, brez kompliciranja, ne? Potegnete to gor, dol, vse. In ko ga tako voste, morate pa zelo paziti, ker če nimaš občutka, ko voziš voziček, nimaš občutka, koliko je dolg, da kakšenega tle ne zadarete na prizorišču ali kjerkoli, da lih zopra lih tle vahilovo tati. Tako da treba zelo previdno, ker se vozi, pot malo naprej, pa glej, odsprede, da kakšenega ne zadarete. In vmes ni treba nad sestavljati, sam razprete, gre gor, zabrezate, gre gor, spustite dol in to je to. Jasno? Bog ne de, sploh pa, da kakšnega ne vidimo, da kakšnega ne vidimo, tudi kakšnega se mladih skor ni, da se kakšen pele zdrav na vozičju, pa tako, ker to je nespremljivo za tiste in nespoštljivo za tiste, ki ga uporabljajo vsak dan, ker si ne zna predstavljati, ko to je, ko se je na pele. Pa če kdo ne more, recimo kaj kot spredi, če kdo ne more, je gospod, takle, ne, ko zablokirate, postavi se od spredi, obvezno, potem ga od zade, daj postavi se, kontra, sam tak pod pazduho ga dajte, pa ga pomagajte, da se usede, ja? Ne morejo sami nekateri. Pa. Ja, ne, sam to. Pa zadvig isto, ne, ker ne morejo, no. Zdaj pa kar gremo na po vozički, veri, ko ti greš podaj, ko se zna. Ja. Zdaj, ko začne že kar vande. Evo. Več imaš vložen posebej nagrada. Ja. Andreja Nosov. Več imaš vložen posebej nagrada. To pa za smeti imate. Žiče, kaj je življenje. Evo. Veš, kak je reklo. Raj življenje. Raj življenje. Evo, cuker. Amen. Evo. Miro, nesramno dobri so. A ja? Fino, fino. Volimo te, domovini čudem pa te, zanj valim je. Fino. Kako fajn diši. Lahko še
avtobusi so začeli. Ja, zdaj so pa začeli avtobusi hoditi. Čez 30 avtobusov. Kada Jurija pa pol. Sam avtobus je prepelal. A koliko je tam že, še osebni tam čez. Vega, ki tam. Kakšno vprašanje še? Ne.
Dajte primerno kretnje o znamenju duhovniku, ki bo v vaši bližini. Tako kot za sveto maziljenje, prejem obeh zakramentov pri tem oltarismijo. In sicer bo prvo krilna pesem Tebe ljubi moja duša. Procesija mimo milostne podobe, nam je pomagala v cerkvi, v tebi bovniki,
slišti, za njimi pa težko vidi bolniki. Zato prosimo vse druge komarje, naj počakajo s biskom sir, zdrav, Marijo, Marijo, poznate na Bolniki s sedmi državami svoje vrstina na sirskijo. Kristus kraljuj, Kristus na boj, prosi nam gospoduj. Kristus kraljuj, Kristus na boj, prosi Thank you.
avtobusom ali z avtom? Dvema mi z doma, starostniku in zdravo. Pa nisem dobila, da bi šel do pena. Tako zdaj direkt do avta je odstavljeno. Ja, ja. Možno šel prej, drugače bi je še kam skučila rezervno. Grem pa kele do Marijo, pa kje tam tudi. Dobro. Koliko vas tu pomaga? Zdaj, danes nas je bilo 85. Thank you.
Fajn, skup. Skup, skup, skup. C'est déjà coupé. Vse je hitro pospravljal, da je ti to. No jo, pa smo ga zrihtali. Kelly family. Takole. Hvala za snimanje. O, danes se je kar dozbilo, čez 80. Zdaj gremo pa tjale, lepo prosim, na klobase in ko boste odhajali, se še na... Nekdo tudi ne se ostavi, ne prevzame še eno malo nižno darilo. Zahvaljujem, če kdo ni vzel kapce še, ker smo prej malo izvedeni, da je tega še kapca. Ampak, če pa ne pritom, če pa ne pritom, Vika, drugo leto pridemo, če... Tretja sobota v juniju. Letna sobota v... V juniju. Kaka bo južna? Kranjska klobasa, celofirjeva solata. Klobasa je dobra. Klobasa je dobra. Kaj je zdaj ti prva dana? Evo. Mi se skalati slikamo, veš? Evo. Super. O, Bobi, Bobi Krovki. Najboljši cuker. Najboljši cuker. Super, ja. Ker ni treba, ali z otroki, da ni.